Politika Janeza Janše me spominja na politiko lisijaka v kokošnjaku, ki kriči: "Primite tatu." Sprenevedanje, korupcija, klientelizem so vrednote SDS-a. Na njih spretno in uspešno gradi zadnje 3 leta. In kakšen je rezultat vladavine Janše? Socialne razlike, nezadovoljstvo v šolstvu, zdravstvu, sodstvu, inflacija stavk, dvigovanje cen in razvrednotenje denarja na eni strani in zadovoljni prijatelji SDS-a ter kapitala na drugi strani. Izenečevanje in aroganca pa sta začela parlamentu zelo zgodaj. Nadaljevala pa sta se skozi celoten mandat. Zadnje čase opažamo tudi poniževanje znotraj same vlade. To niti ni tako zelo pomembno, kot je pomembno stanje duha v naši državi. Predsedniku vlade je uspelo vzpostaviti sistem apatičnosti do aktualnih vprašanj. Politika v celoti pa je postala, žal, zlo. Skozi vsak moment pa smo bližje trenutku, ko se bo v velikem siju pojavil Janez Janša v novi preobleki, voditelj, ki bo momentalno, a žal na račun prihodnosti, popravil vse storjene lastne napake preteklih 3 let. Odprt za vse bo s prstom kazal na krivce, jih obdolžil, a ne obsodil, in se na to smejal tisto jesensko nedeljo po 19. uri. To je volilna kampanja 08 za našega predsednika Janšo. V Lipi, tudi za ceno nepriljubljenosti, mu ne bomo ploskali, ne bomo izvajali špekulacij. Verjamem in vem, da je prišel čas vsakega slehernega posameznika. Čas, ko volitve ne bodo odraz zadnjega pol leta oziroma nasmejanih obrazov v snopu TV žarometov. V Lipi tako, danes in tu povemo, ne želimo si več Janeza Janšo za predsednika vlade. Ne želimo si več njegove politike in ne želimo si več njegovih vplivnih prijateljev.